Dobrodošli u naš oddaj E je jednako MC na kvadrat novice. S vami smo Nikin, smo voditelja Nikin Mateo. Začeli bomo s kulturo. Naša novinarka Maruša bo intervjuje odlično slikarko Valerijo. Takoj po pogovoru pa sledi ekskluzivni pogovor med Elo in Jakobom. Dobar dan. Dobar dan. Danes je z nami slikarka Valerija, ki nam bo odgovorila na nekaj vprašanj. Kdaj si začela risati? Ob 3 letih. Kaj rada rišeš? Rada rišem mačke in morje pa tisto. Katera je tvoja najljubša risba? Najljubša je ena, ki sem jo narisala. Je imela ful lepe oči. Katero žival najraje rišeš? Mačke. To je vse. Hvala. Poznaš kakšno video igre ali namenjeno igri? Poznam namizne igre, človek na jezi se in črni Peter. Kaj pa ti rad igraš? Minecraft, Among Us, Fortnite sem včasih rad igral, ampak ne igram več. Katera ti je pa najljubša? Among Us. Zakaj? Zato, ker mi je všeč, da sem impostor, ker je ful zabaven. Katera je pa to najljubša? Človek ne jezi se. Zakaj? Ker je zabavna. S kom pa najraje igraš? Z mamico in bratcem. To bi bilo za danes vse, hvala. Se vidimo po kratkih oglasih. Sedaj se nam bo oglasila Maruša iz kuhinje, kjer bo spekla kolač. Živjo, danes bomo delali kolaček. Potrebujemo mleko, smetano, jajca, moko, maslo in sladkor. Najprej notri nalijemo mleko. In damo še maslo. In 3 jajce. In še malo moke. Zdaj pa premešamo. Potem damo za pol ure v pečico. Ko je narejeno, vzamemo iz pečice in kolaček je narejen. Zdaj imamo intervju z novinarko Kajo, ki gosti Grega in Klemna, avtorja Pasjega moža. Pozdravljeni. Smo v studiju, kjer snemamo oddaje E je enako MC na kvadrat novice. Danes bom z vami jaz, Kaja Bejek. Z mano v studiju pa sta tudi Grega in Klemen, pisatelja stripov o Pasjem možu. Kako ste dobila idejo o Pasjem možu? Najprej sva napisala knjigo o kapitanu Gatniku. Pa sva jo do konca napisala, pa sva se odločila, da bova zamenjala zgodbo. In sva napisala knjigo o Pasjem možu. In potem sva se zelo pozanimala o tem in sva napisala že 5 knjig. Katera pa je vajna najljubša zgodba? Snet skepne. Kaj pa se zgodi v tej zgodbi? Petrček z roboti
krade dragocenosti v banki. Sem novinarka Sara in to je, in to je moj tkička Zuzu. Za mano sem se dala Hudboj. Z nami pa je že ribica Čovka, ki nam bo povedala kaj več. Torej, bi nam lahko povedali, kaj se dogaja, zakaj se pripravljajo. Da bi pasji mož lahko pretrgal žica robota in ga ugasnil. Kakšen pa je ta robot, ki ga morajo uničiti? Podoben je tanku, samo da je brez topa in nad gosenicami ima na vsaki strani ima en cesalec, ki poslesa vse dragocenosti. Torej, pa se mi može uspelo premagati robota? Ja, seveda! Ali boste napisala še kakšno zgodbo? Ja, Petra je že napisala, tri pa še bova. Hvala za odgovore. Hvala tudi gledalcem. Mi se od vas poslavljamo, besedo pa predajam Mateju in Niku. Sedaj pa še drugi pravljični seh. Max se je znašel med zelo zanimivim dvobojem. Ne boš me premagala, but. Jaz sem bog vojne, Aleš. Jaz sem pa Percy Jackson polbog. Kaj se me čujeta? Je to Kronosov ukaz. Ne vem, zakaj se me čujeva, on je začel neki. Zakaj se me čujeta ravno na plan? Zato, ker tle je vhod v pekel. Kdo je začel? Jaz sem začel na ukaz Kronosa. Zakaj si začel? Ker mi je Kronos tako ukazal. Ker hoče, da ti vzamem njegovo čelado. Sedaj se selimo v Gviti, ki je pripravila reportažo o jadranju, z njo pa začenjamo del v olimpijskih igrah. Pozdravi, zdaj se nahajam na olimpijski regati. Trenutno vodi Slovenija, za njo pa je Avstrija. Dan je vetroven in primeren za jadranje. To je zaenkrat vse, z vami sem bila Vita. Moje ime je Jakob in sem pred studijom TV Ljubljana. Vabljeni k poslušanju naših olimpijskih intervjujev. Pozdravljeni. Smo v oddaji E je enako MC na kvadrat novice. Moje ime je Kaja in danes bom z vami. Moji gostje so Sara, Maruša ter Urban, ki so tukaj zaradi dobrih uspehov v disciplini tenis. Sara, ali mi lahko prosim poveš, kako to, da si prišla do tako dobrih uspehov? Še sama ne vem. Igrala sem na srečo, tako da ne vem. Ok, mogoče kakšna taktika? Ne, nimam taktike, igram kar na srečo. Ok. Pa ti, Maruša, kako si pa ti prišla do tako dobrih rezultatov? Ne vem. Kdaj si pa začela trenirati in koliko let že treniraš? Tri leta že treniram. Pri osmih letih sem začela. Hvala. Pa še Urban, ali bi mi lahko
prosim, še ti povedal, kako to, da si prišel do takšnih uspehov? Ja, jaz pa res ne vem. Glede na to, da si pristal na tretje mesto, me zanima, če bi morda lahko bil boljši, da bi prišel na drugo ali prvo mesto. Ja, zdi, da bi lahko bil. Ok. Hvala vam za vse te odgovore. Jaz vas bom zdaj le zapustila, besedo pa predajam Arijani. Hvala za besedo, Kaja. No, zdaj pa gremo na košarko. Naši gosti so Anže, Jakob in Alex. Alex, kako ste kaj bili veseli, da se zmagaš? Zelo sem bil vesel. Kdo je zmagal? Slovenija. Jakob, a je bilo napeto? Ne vem. A se vsi strinjate, da vam je bila zelo všeč? Zelo. Sedaj pa dajem besedo Leni. Hvala za besedo, Arijana. Zdaj pa še... ritmična gimnastika. Se lahko kar predstavite? Vita. Neža. Ela. Dunja. Ali se zabavate na ritmični gimnastiki? Ja. Ali ste vesele, da delate na ritmični gimnastiki? Ja. Ja. Mesto ste usvojile? Drugo. Prvo. Je to vse? Kaj boste danes povedale? Ok, predajam besedo Davidu. Hvala, Leni, ker mi je predala besedo. Zdaj pa začnimo z drugim športom. Z nami so Max, Nik in Luka. Prvo vprašanje. Zakaj ste se odločili za ta šport? Jaz sem se odločil zaradi tega, ker mi je bil všeč. Meni je bil tudi všeč, ko sem bil manjši. Jaz pa sem danes gledal, pa mi je tudi bilo všeč, kaj ne rečem. Aha, torej, vam je bilo vsem všeč. Ja, ja. Mi je tudi. Ja. Ker jih volja preganja fulpal. Kje ste se pa spoznali, da ste postali ekipa? Ja, jaz sem bil na kajaku, sem se pol enkrat čel mirno voziti, pol sem srečil Nika. Ja. In Nik, kaj pa ti? Ja, spoznali smo se v bistvu v klubu in na tekmi. Jaz sem jih pa spoznal kle in... ne vem, spoznal sem jih kle. Kaj ne rečem? No, v redu, v redu. Zdaj pa še tretje vprašanje. Pri katerem letu ste pa začeli voziti kajak? Jaz sem pri 50. Pri 10. letu. Torej si bil zelo mlad, ko si začel voziti kajak. Da razliko od tega. Jaz pa pri 7. Pri 7. Ok, to je pa najbolj nizka številka. Ok. Kako ste se pa zmenili, kdo je glavni v vaši ekipi? Vsej se nismo. Ja. Nismo! Vsej se nismo! Pač vsi vozimo, noben ni šef.
Ok. Kaj pa... To je konec vprašanj. Hvala za odgovore in predavam besedo Mateju. Hvala tudi vam za vprašanje in povabilo. Ja, hvala. Hvala za besedo, David. Zdaj pa k naši zadnji temi olimpijad, plavanje. Tu imamo dva plavalca, ki mu bomo zastavili nekaj vprašanj. No, prvo vprašanje, koliko časa vi dva trenirata približno? Jaz že treniram 5 let. Zanimivo. In ti? Jaz že treniram 10 let. Zanimivo. V redu, kje disciplina se mislite, da se vam bo zdela najtežja? Navadno plavanje. Pa ti? Jaz tudi navadno plavanje. Prav. Zadnje vprašanje pa je, kako mislite, da se boste izkazali na olimpijadah? Mislim, da se bom kar dobro in se bom poskusil čim več potruditi. Prav. Zanimivo. Pa ti? Jaz bom tudi se čim več potrudila in mislim, da bom kar dobro plavala. Prav. To je bilo vse. Hvala. To je bilo vse z naše strani. Hvala za poslušanje in vidimo se v domačem studiju. Hvala. Za konec pa še vreme. Dobar dan. Sem z vami Neža. In v Celju je odličen dan za kolesarjenje, ker je okoli 23 stopinj Celzija. V Mariboru je odličen dan za hojo v hribe. In nažalost, ker je v Mariboru okoli 21 stopinj Celzija. V Radovljici je nažalost 15 stopinj Celzija, zato ker je dež ploha in je priporočljivo, da ste v Radovljici doma. Zdaj pa, da se še malo pohitam. V Celju bodo od vročine padali sladoledi, v Mariboru mafini, zato da ne bomo stradali, če bomo šli na daljši prehod ali pohod. In v Radovljici bodo padale juhe z neba. In v Celju bo sončno, v Mariboru delno oblačno in na žalost v Radovljici deževno. Predajam besedi Saro. Pozdravljeni, sem Sara. Vreme v Ljubljani. Rek je v Ljubljani zelo priporočen, zato je tudi vreme takšno. V nedeljek bo 24 stopinj Celzija, v torek 22, v sredo 23, v četrtek 20, v petek 26, v soboto 25 in v nedeljo 28 stopinj Celzija. Vsak dan bo tudi delno oblačno. Pa da se še malo pohecam, v Ljubljani bodo padale tudi ptice. Zdaj pa predajam besedo Viti. Pozdravljeni, z vami je Vita. Vreme po svetu. Na Japonskem je temperatura trenutno 22 Celzija stopinj, v Franciji pa 28 Celzija stopinj, v Italiji pa 24 Celzija stopinj. Pozdravljeni, zdaj pa besedo predajam studiju. Zahvaljujemo se vam za ogled novic, se vidimo prihodnjič.